tudi slišimo, kako je stres tisti, ki velja za bolezen 21. stoletja, da je cela epidemija. In jaz vam bom zdaj povedala, kako se stresa povsem rešite. Imate več možnosti. Lahko greste recimo v gore in si postavite hiško sredi neke jasice ali pa kar v gozdu. Nimate telefona, nimate televizije, nobenih stikov civilizacijo, nasploh. In živite povsem brez stresa. No, mogoče kakšen ptič zjutraj vam bo predstavljal stres. Lahko greste pa tudi ob morje in si nalovite kakšno ribico, gledate v nebo, poslušate ptičke. Ja, tudi to je možno. Ampak za marsikoga povsem nesprejemljivo. Kaj pa, če vam rečem, da nam bo Marija Ana Kolman danes predstavila nekaj rešitev, kjer dejansko stres pretvorimo, transformiramo sebi v prid, kako je to možno s kakšnimi dejansko rešitvami, bo pa kar sama povedala. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Pozdravljena. Stres je nekaj, kar je aktualnega in za marsikoga samoumevnega v tem smislu, da pač ja, se to je normalno, da smo v stresu. Ravno to je najbolj nenormalno, da so ljudje stres sprejeli kot nekaj normalnega in nekaj, kar je pravzaprav del vsakodnevnega življenja. In ga sprejemajo seveda z vsemi negativnimi učinki, z vsem slabim, kar prinaša kot nekaj samo po sebi razumljivega. Mislim, da je najpomembneje, da ljudje razumejo, kaj stres je in kakšne so posledice stresa. Pri stresu kot besedi in pri stresnih situacijah bi moral vsakomur zasvetiti alarm. Beseda stres pomeni, enostavno povedano, najenostavnejša definicija je vpliv zdravju škodljivih stvari. In če bi človek ali ob besedi stres ali ob situacijah, ki so stresne, namesto etikete stres, na katero pravzaprav človek sploh več ne odreagira, uporabil to opisno razlago, vpliv zdravju škodljivih stvari, bi mu zasvetil alarm. Vsak stres ima za učinek negativna dogajanja v organizmu. Vsak stres je potrebno prepoznati kot škodljiv in ga obrniti v njegovo nasprotje, izrabiti kot motivacijo za to, da narediš sebi dobro oziroma ga sproti izničevati. Slišala sem že za primere kakšnih ljudi, ki so recimo zboleli in so iskali razlog, zakaj sem pa jaz zdaj zbolel in so jim celo zdravniki povedali stres, a imate stresno življenje in so zamahnili z roko pa so rekli, pa to ne more biti stres. Sej stres pa ne more imeti tak močen vpliv v življenju na naše zdravje. Pa je, resnično je. Večina bolezni, tudi medicina to potrjuje, z kliničnimi študijami je psihosomatskega izvora. To pomeni, da na dogajanje v organizmu, to pomeni na bolezenska stanja vpliva psiha, čustva, razpoloženje, to, kako odreagiramo na okolje, na situacije, okoliščine, tudi na ljudi, ima za pogosto za posledico nastanek bolezni. Tudi statistike kažejo, da je večina obiskov pri svojem osebnem zdravniku zaradi posledic stresa. Da je večina bolezni povezano z stresnimi okoliščinami. Namreč, stres kot vpliv zdravju škodljivih stvari in snovi ima osnovo v biokemijskih reakcijah v organizmu, ki nastanejo potem, ko je človek izpostavljen ali negativnim vplivom okolja, lahko tudi samega sebe, ali povečanim psihofizičnim obremenitvam in tako dalje. Vsak tak vzgib aktivira biokemijske reakcije v organizmu, ki seveda imajo za posledico drugačne procese. Človek je izpostavljen stresu.
doživlja v svojem organizmu drugačen metabolizem, drugačna je celična presnova, drugačno je delovanje hormonov, encimov in tudi celično dihanje. V stanju stresa hipotalamus deluje na hipofizo oziroma preko hipofize vzpodbudi delovanje nadledvične žleze, ki začne izločati povečane količine stresnih hormonov. Adrenalina, noradrenalina in kortizola. Posledica tega je, da se nam razširijo zenice, da se nam naježijo lasje in dlake, to so naše antene. Posledica je tudi hitrejše dihanje, hitrejše bitje srca, kar ima za posledico povečano količino kisika v mišicah. Sproži se glukoza, ki se v obliki glukagena skladišči v jetrih, zato organizem dobi večjo moč. To so vse pozitivni učinki, ki služijo izključno temu, da se telo pripravi na dve rešitvi iz stresne situacije. Prva je beg, druga je boj. Včasih so bili ljudje ravno tako izpostavljeni stresnim situacijam, le da te niso bile psihične, kot je večina stresov danes. Ampak je šlo enostavno za okoliščine, ki so človeka prisilile v boj za preživetje. Beg in boj sta danes neustrezen odgovor na stres. Ampak gre za obrambni mehanizem dejansko? Gre, ki pa ga ne moreš aktivirati. Kam boš zbežal? Imaš hišo pod hipoteko, avto na leasing, družino s svojimi obveznostmi, službo za nedoločen čas. Nimaš kam zbežati. Torej, beg odpade. Druga možnost, boj. Ne živimo več v preteklosti, ko je bil boj častno dejanje. So bili dvoboji. Je bilo krvno maščevanje. Je bil boj. Danes ne moreš nekoga kar treščati. To je kaznivo dejanje. In kaj se zgodi? Človek kot ustrezen odgovor na stres, ne, ki mu ga omogoča tudi organizem, ker je že sprožil biokemijske reakcije, ki so telo pripravile na boj ali beg, ampak človek tega ne more izživeti. Zgodi se pač tisto, kar potem imenujemo škoda. Škodljivi vpliv zmanjšanega nastajanja belih krvnih celic, T-limfocitov, makrofagov, celic ubijalk, se pravzaprav sproži zato, ker se tisti hormoni, ki se sprožijo v fazi stresa, ne morejo aktivirati. In človek potisne svoje občutke in svoje želje nekam v podzavest. Ker ni varno. Ne more izraziti z besedam, ne s čustvam. Potlači vse skupaj vase, zapade v tako imenovano depresijo. Telo zablokira. Zablokira in začnejo se dogajati bolezni. Že od zdravnikov smo slišali ravno v naši oddaji, da večina ljudi oziroma da veliko ljudi dejansko živi in deluje na adrenalinu. In ves čas govori, aha, sej se bom sprostil, ko bo prišel dopust. In potem pride dopust in zbolijo, zaradi tega, ker se telo umiri. In nekateri se celo zavedajo in se rečejo, ok, zdaj se pa res ne smem umiriti, ker če se bom pa zdaj umiril, bom pa sam skopado, ne? Napačno razumevanje teh biokemijskih procesov. Če stres, ne, ki, oziroma posledico stresa, torej povečano količino adrenalina, noradrenalina in kortizola usmeriš v neko pozitivo, si pravzaprav dosegel homeostazo. Ali ga pa izničiš s tem, da pač odpravljaš ne vem, tiste stresne situacije na nek ustrezen način, se
biokemijske reakcije v organizmu začnejo postavljati v meje normale. To je treba znati, ker neprestano biti pod adrenalinom pomeni, da na drugi strani ne deluje uravnovešeno sistem tvorbe belih krvnih celic, to pomeni tudi te limfocitov in tako naprej in pride potem do neravnovesja. Zanimiva je bila študija, ki so jo delali v... to študijo je pravzaprav delal priznan doktor mađarskega porekla, sicer profesor na kanadskih univerzah, endokrinolog Janoš Steil. Delal je poskus na miših in je ugotovil, da če so miši izpostavljene negativnim dražljajem, se pri vseh miših pojavijo štirje simptomi kot posledica negativnih dražljajev. In sicer zatekanje skorje nadledvične žleze, atrofija timusa ali prižalca, razjeda želodca in dvanajstnika. In ugotovil je, da so enaki simptomi tudi pri ljudeh, ki imajo različne bolezni. To pomeni, da je stres, to pomeni porušeno ravnovesje v organizmu in pri poskusih na miših in pri ljudeh rezultiralo v enako dogajanje v človekovem organizmu. Se pravi, vsako bolezensko stanje ali fizične ali psihične narave se mora začeti zdravljenje pri tem, da se zniža stres oziroma da se, kot bova danes govorili, najde rešitev, kako pretvoriti ta stres sebi v prid. Tako je. Ali izničiti ga, ali uporabiti to energijo za nekaj pozitivnega, to pomeni nekaj nasprotnega, negativi, ki jo imenujemo stres, ali pa pomagati organizmu s pomočjo adaptogenov, da dogajanje, biokemijsko dogajanje v organizmu čim prej spravi v ravnovesje. Današnje rešitve so pa katere? Rešitev je pravzaprav več, ampak dogovorile sva se, da bove izpostavile tako enostavne in tako hitro delujoče, da bo človek resnično te rešitve vključil v svoje vsakdanje življenje in jih uporabil. Ne neke tehnike, ki zahtevajo dodatno obremenitve, čas, denar in tako dalje, ampak načine in tehnike, ki jih pravzaprav lahko vključimo v vsakdanje življenje, ker ravno v tem je bistvo. Sproti popravljamo napake. Ne enkrat na let, en teden. Tako je. Torej, rešitve, ki jih lahko vidite tudi v miselnem vzorcu. Govorili bova o eleuterokoku, ne vem, če ste za njega že slišali, o živici, smoli sibirske cedre, o drevesih, ki so naši zdravilci, specialisti in pa o meditaciji na srčno čakro in sicer za živo knjigo, o kateri ste zagotovo že slišali. Predstavili pa bomo tudi peto rešitev za stres, to pa je mumija ali gorska smola. S čim bova začeli? Mislim, da bi bilo smiselno začeti živo knjigo, ker jo veliko ljudi že pozna, veliko ljudi tudi po navodilih, ki sva jih predstavile v prejšnji oddaji, v meditaciji na čakre, že uporablja. Pa bi mogoče namensko, prav za antistresno delovanje, nakratko omenila, kako živa knjiga deluje pri tehniki odpravljanja negativnih učinkov stresa. Naslovnica žive knjige je srce in pri uporabi, torej izničenju stresnih okoliščin, se priporoča uporaba žive knjige na srčno čakro. Zakaj na srčno čakro? Na predelu srčne čakre je timus, ki je najbolj izpostavljen pri negativnih vplivih okoliščin. Timus, ki je odgovoren za nastanek limfocitov, njihove podskupine celic
ubijalk in makrofagov, za katere znanost ugotavlja, potrjuje, da imajo aktivno vlogo pri preprečevanju nastajanja tumorjev in seveda metastaz. To pomeni, da je to področje v organizmu tisto, ki ga je potrebno krepiti. Se pravi, odprta živa knjiga na predel srca v povezavi z meditacijo, recimo, da stanje umiritve in čas, ki si ga človek vzame zase, imenujemo meditacija, ja, zadošča enostavno 15 minut pri počivanju z odprto živo knjigo na predel srca. Živa knjiga je poznana že med ljudmi, ampak pri ljudeh, ki so dnevno izpostavljeni stresnim situacijam, jaz priporočam kot en izmed načinov uporabe žive knjige, no, tudi polaganje odprte knjige na predel srčne čakre. Lahko tudi zvečer pred spanjem, ne? Lahko. Ko smo že v posteli, jaz si dam takrat gor. Lahko, lahko. Za umiritev in tisto, kar sem prej omenila. Vsakodnevno sprotno čiščenje in popravljanje napak. Tako da živa knjiga je tak zelo enostaven način. No. Ljudje lahko uporabljajo to doma, nikamor jim ni treba iti. Drug način, ki ga jaz pa zelo priporočam, je pa sprehod oziroma komunikacija ali energijska izmenjava za drevesi. O tem bova govorili torej v nadaljevanju, predstavili bova torej še druge rešitve torej za stres, ki ga ni jemati za samoumevnega, ampak ga je treba jemati resno in se namensko torej odločiti na kakšen način, kateri je tisti način, ki bo nam najbolj ustrezal. Poglejmo še enkrat tale miselni vzorec z različnimi rešitvami. Marijana je že podala rešitev z živo knjigo, torej meditacija na srčno čakro, da za 15 minut na dan živo knjigo položite na timo, se pravi na srčni predel. V nadaljevanju boste spoznali tudi živico, smolo, sibirske cedre, na kakšen način torej deluje tudi o drevesih. S tem bomo najprej nadaljevali kot zdravilci in specialisti. Ne vem, če veste, Marijana namreč je že napisala prvi del, se pravi prvo knjigo, o različnih drevesnih vrstah in njihovih sposobnostih. Bomo pa govorili tudi o eleuterokoku in spoznali boste, kaj to pravzaprav je. Že tale trenutek vam lahko povem, da gre za rastlino, ki vas bo vsekakor navdušila z vsemi kliničnimi študijami in z vsemi takšnimi in drugačnimi učinki. Tako da vse to boste izvedeli v nadaljevanju. Priporočam vam, da si vzamete kakšen list papirja, da si boste kakšne stvari tudi zapisali. Sicer pa najdete na www.klepetobkavi.si, če nimate dostopa do interneta, brez skrbi, kajti 026200230 je telefonska številka, na kateri so dosegljive naše svetovalke, ne samo med oddajo, pravzaprav tudi pred in po. V nadaljevanju torej govorimo naprej o različnih rešitvah za stres. Zapišite si kaj in kot smo rekli, ne jemljite stres za nekaj samoumevnega. Prva rešitev z živo knjigo je predstavljena, v nadaljevanju pa še kaj več. Se že veselim pogovora. Če si slišal oziroma slišala kaj zanimivega, daj potem deli tale posnetek s svojimi prijatelji na Facebooku, kjer nas seveda tudi najdeš pod Klepet ob kavi. Sicer pa raziskuj naprej vse Klepetove posnetke na YouTube kanalu in ne pozabi preveriti tudi spletne strani in sicer www.klepetobkavi.si, tam najdeš kup zanimivih novic, brezplačnih meditacij in drugih informacij, ki jih lahko porabiš za to, da bo živela oziroma živel bolj kvalitetno življenje.